Prisrčno pozdravljeni na 157. literarnem večeru tukaj v Skomarski hiši. Kot smo slišali, danes govorimo o pesmih, o besedah, o glasbi, predvsem pa o nas, ljudeh, ki smo tukaj prišli, da bi začutili tisto, kar nam danes želi povedati naša gostja Tanja in seveda vsi glasbeni nastopajoči. Poglejte, že Jurij Vodovnik je hodil po teh poteh, iskal svoje misli, iskal svoje želje. In kaj se mu je uresničilo? Če bi danes prišel med nas, bi bil vesel, da se tukaj prebirajo tudi njegove pesmi in pesmi drugih pesnikov. Tako je dejal. Že golo glavco nosim, po sveti grem okolj. Vse sorte pesmi trosim, ne manjka jih nikoli. Poznajo me sromačeka, mi radi dajo vinčeka. Kadar se z vincem poživim, zapojem spet ljudem. To je bil Jurij Vodovnik, ampak danes nam je za začetek zapela Julija, pa ne Prešernova. Julija Hohle, ki je z svojim petjem začela ta literarni večer. En aplavz za Julijo. Julija prihaja iz Slovenskih Konjic oziroma obiskuje gimnazijo v Slovenskih Konjicah. Je pa tudi učenka glasbene šole Orfeus iz Slovenske Bistrice. Dobrodošla, Julija, v Skomarski hiši. Danes imamo tudi priložnost spoznati eno lepo družino, ki se nam je pridružila tukaj. Poleg naše gostje, Tanje Hohler, nas bodo razveselili tudi družina Kangler, ki so prišli iz Loč oziroma iz Kopelj. Dobrodošli. To so
seveda naši vrli fantje, Peter, zdravo Peter, zdravo. Matej, zdravo. Jernej zdravo. In Neža. Zdravo. Seveda, še imamo tamle na stolu nekoga in to pa je naš Jakob, ki nas je prišel poslušati. Jakob, je tako? Ja. Dobrodošli se enkrat. Vsi ti, Peter je že dijak, ostali hodijo v osnovno šolo, so si izbrali vsak svoj inštrument, oziroma na kateri igrajo kar več inštrumentov. Tako da je njihovo življenje prepleteno z šolo, z glasbeno šolo, z potovanji, kajti nastopajo po Sloveniji in tudi drugod. Izbrali so si pesmi za današnji večer sami, tako da bodo nas presenetili, tako kot Neža, ki ima danes Vojko ne svoj prvi nastop, tako. In želimo jim, da jim ta večer mine lepo, tako kot nam, ki jih bomo poslušali. Seveda, še bomo potem kakšno rekli o družini Kangler. Zaenkrat pa hvala lepa, da ste se odzvali našemu vabilu in veselimo se vaših nastopov. Tako, kot sem dejala, naša Neža je pripravila danes tri pesmi in da bo tako lep začetek s tem prekrasnim inštrumentom, s citrami, tukaj v Skomarski hiši, bom jih kar prepustila tole minutko, dve, izvoli. Thank you.
najlepša hvala, da si nas presenetila in da si veselila. Je bilo težko? Še ena plaza. Takole, dragi prijatelji, kot sem dejala, je že to 157. literarni večer. In temu se moramo zahvaliti tudi našemu kulturno-umetniškemu društvu Vladko Murkur iz Zreče in seveda lastniku hiše Svatikom iz Zreče in občini Zreče. Tako pač je, da te prireditve pogojujejo neka finančna sredstva, ki nam pa jih vsi ti omogočajo in zato sem vesela, da že 18. leto potekajo ti večeri. Vsekakor pozdravljam vse goste, vsakega posebej smo veseli, tiste, ki vedno prihajajo in tiste, ki so danes na novo. Seveda pa posebej še pozdravljam našo Tanjo Peteline Hohler, dobrodošla v Komarski hiši. Hvala. Tanja je z nami že bila, ne? In tiste izkušnje od takrat in tiste, ki bo do sedaj, bodo prav gotovo prišle danes do izraza. Danes bomo namreč predli misli, predli besede, tako kot je predal Jurij Vodovnik. In vse to, kar bomo počeli, bo danes spremljala tudi tale kamera, ki je tukaj odzadi, to vam moram povedati, da in pozdravljam gospoda Vojka Korošec, ki je danes tudi z nami, tisto spretno oko bi lahko rekla, ne? Dobrodošlo. No, upam, da je ta kamera za vse tako tisto pozitivno lepa, ne? Tako da stanjo bomo tole kar vredo izgledali, ne? Ampak danes smo zato tukaj, da spregovorimo o besedah. Slišali bomo besede. Besede, ki se pišejo. Besede, ki se pojejo. In besede, ki nežno ležejo na strune citer. Pa še tiste besede, ki kot tako vesele potujejo z notami na harmoniko, na saksofon in še na bariton. Bravo, Peter. To so vse besede. In seveda, greli se bomo tukaj v tej stari skomarski hiši, ki nas je za kakšno urico ali dve povabila med svoje stene, ki so zdaj obnovljene in to smo tudi veseli, tudi streha je nova. In nekako ta hiša želi, da je vse tako, kot je bilo nekoč. Ampak tistih časov ni več, kaj ne? Tisti čas, kar nekaj nas je bilo, tam za klopjo, noč za nočjo v tisti topli sobi. To bilo je v tisti dobi, ko so jabolka dišala in orehov, suhih, sliv, von je bil čisto nekaj vsakdanjega. Ni več časa tedanjega, ko kar nekaj nas je bilo, tam za pečjo, noč za nočjo. Harmonike glas je segel tja v vas, še več jih je prišlo. To je tedaj bilo, ko je mili dekliški obraz razveselil fantovski glas. Na oknu njegove ljube utrgan svet, v gumbnico pripet, zaljubljen. Ja, takšen je bil ta svet. In to je bil čas, ki že zdavnaj odšel je od nas. To pesem sem napisala mnogo let nazaj. Ne tako dolgo, ko Jurij Vodovnik, ampak kar nekaj let nazaj. Kakšne odtenke časa pa prinaša poezija naše današnje gostje, pa bomo slišali v tem delu literarnega večera. Tanja Petelinek Hohler piše poezijo novejšega časa s povsem novo formo. Naj bo to za nas izziv in veselje in spoznajmo njeno zadnjo pesniško zbirko Drobljenje razdalj in tudi njene druge pesmi. Preden pa jo slišimo, bi prosila Julijo, da nas razveseli še z eno pesmijo.
Je Tanja na vrsti, si, kako se boš odločila, bo ali ne bo? Vsekakor bo. Poglej, preden pa spoznamo tvojo pesniško zbirko in tele druge pesmi, bi vseeno prebrala tole, kar si mi poslala glede tvoje predstavitve. Življenje je pač tako, da vedno moramo kaj napisati o sebi, tudi če ne želimo. Najtežje, tako. Ampak, da vam povem, Tanja Petelinek-Hohler, po poklicu univerzitetna diplomirana socialna delavka, se je pisanju posveča predvsem zadnjih 10 let. Po zmagi na festivalu mlade literature Urška. Leta 2006 je izdala Prvenec v Ostrem kotu. Pesmi objavlja v slovenskih literarnih revijah. Je trikratna finalistka pesniškega viteškega turnirja v Mariboru. Poleg poezije piše in objavlja kratke zgodbe in je avtorica več strokovnih člankov z področja duševnega zdravja. Njene pesmi so tudi prevedene v poljski, češki, madžarski, srbski in bosanski jezik. Kar dolgo pauzo od tega izida je zapolnila z objavljanjem pesmi v različnih literarnih revijah in nastopanjem na literarnih festivalih tudi v tujini. Pričujoča pesniška zbirka z naslovom Drobljenje razdalj nazaj v votlino na nek način nadaljuje njeno pesniško paradigmo včasih težavnih življenjskih situacij. Tanja Petelinek-Hohler. Tanja, zakaj nazaj v votlino? Najprej lep pozdrav tudi z moje strani. Vsem skupaj hvala, ker ste prišli, ker se niste ustrašili zime. Tako da sem zelo vesela, da smo z enimi ponovno skupaj v tem prijetnem ambijentu, z drugimi prvič. Nocoj bom poskusila z vami podeliti nekaj svoje poezije. Zakaj nazaj v votlino, pa bi se bojim, da bi se preveč zaplezala v kakšne filozofske odgovore, tako da to je pravzaprav vers ene izmed pesmi, podnaslov te zbirke. Najtežje meni osebno je pesmi najtežje dati naslov in ker sem se težko odločala med enim ali drugim, sem potem izbrala enega, drugega pustila v oklepaju. Mogoče bo pa odgovor na to vprašanje potem se izkristaliziral z branjem samih pesmi iz zbirke. Izvoli. Zdaj, ker je večer namenjen predstavitvi moje nove pesniške zbirke, ki že ni čisto nova, je že kar par mesecev od izida, mogoče samo nekaj, par besed o zbirki, izšla je pri literarnem, pri založbi Hiša poezije iz Ljubljane v ediciji Sončnice je izšlo 5 pesniških zbirk, med drugimi tudi moja. Zdaj, zbirka ni tako zelo, mogoče pesmi niso tako zelo poljudne, najbolj primerne za tak literarni večer, zato bom zbirko z branjem bolj preletela. Sestavljena je iz 7 ciklov in zato bom izbrala iz vsakega cikla po 2 pesmi. Pesmice so kratke, ne se bat, ne bomo do polnoči tu. Tako da najprej to, potem v drugem delu bom pa poiskala še kakve druge pesmi, ki mogoče grejo bolj v uho. Mogoče samo še to. Ko sem dala to zbirko, preden je šla v tisk brat, moji prvi bralki, danes jo ni to, zato jo lahko omenim, moji hčeri, je rekla, glej, to tako nekako visi v zraku, rabiš navodila za uporabo. Zato je nastala ena pesmica, ki je zadnja v zbirki, ki nekako povezuje vseh 7 ciklov v eno zaokroženo celoto. Pa običajno me vprašajo, zakaj pravzaprav v teh pesmih gre.
Skozi pesmi bi lahko rekli, da se drobijo razdalje med 7 različnimi ženskami ali eno samo žensko v 7 različnih življenjskih obdobjih. Tako da, kakorkoli boste pesmi razumeli, je prav. Prebuja se v tebi, od zunaj navznoter, da bi lahko njej, ki gre, pustila oditi, ker ve, da je povsod po malem, si domišlja, da ne bo zapuščena. Ona, ki pleše, te opominja, da si le tu in zdaj. In ona, ki že pozablja, sklepa nevidni krog čez viseči most. Modrini letijo v nebo. Prebujaš se. Nasičena z norostjo, pod podplati teptaš slepilo trajnosti in varnosti. Spreminjaš se. Vznemirjenje ne pride samo. Ko sredici dozoriš, ga povabiš k sebi. Zrahljaš prijem navezanosti in udobja. Se razstrupljaš, se odpiraš, opogumljaš za odmik od skorje sprenevedan. Prebujaš se, trkanje na veke. Srebrne kapljice upogibajo liste, dol k zemlji, k zavedanju. Pretakanje iz oči v oči, po žilah, po obvodih, po jeziku. Drhtenje glasov, dialogov, želja se ljubi s tišino. V prsti molka se koreniniš. Povsod si, te je nekaj ostalo. Prečesane vihravosti na glavniku, rožnat emblem na robu ogledala, gnezdo odsotnega spanca na blazini, na steni s črnilom poškropljeno drevo. V modrih cvetovih je zmeraj pomlad in tista packa med njimi, kjer pajek zapreda praznino, ni ptič. Odletela si. Povsod si. Te je nekaj ostalo. V zvozlani atmosferi julijske nevihte z uroki netiš zažigalne vrvice oblakov. Zvonki smeh se odbija od dežnih kapelj, od sončnih lis repatih močeradov. Aritmijo narave ponotranjiš za kompas, med lužami pustiš prerasle škorence in na mavričnem svodu rumeno pelerino. Greš. Iz kamna zdrobljena v pesek, mehka in voljna kot cipina, oblikovana z rokami vetra. Čuječa za nove in nove izpolnitve, pripravljena za nove preizkušnje, biti nekomu več kot privid, kot pok v pljučnem mešičku. Biti iz besed, biti pesem, biti ženska. Greš. Po poti k sebi in od sebe, k njemu in nazaj, nenehno na stičišču samosti in dvojine. Obstajanje je v zadržanju hipa, podvojenega z nekom, ki ti je pod kožo, ki te gleda vznikaj, te boža navzven, ki se ga zaveš kot poljuba, ko ga ni. Domišljaš si, da je še zmeraj v tvojih očeh, da diši po novem, po mladem, po ljubezni. Ti pa se šele učiš razdalje meriti z utripi. Ločitev je oddalje na morje noči, podaljšanih v molovsko plimovanje malodušja. A tisto nekaj, kar zamenjuješ z radostjo, a tako zelo tvoje, je že od nekdo,
nezamenljivo uporen in do obisti tvoj. Domišljaš si, da je šele naselila obzorje, potrkala na metuljasto membrano duše in se skozi zadržani dih izvila iz porodne temine. Presenečate kot popoldanske sence, ki se daljšajo ne glede na tvoj položaj in kar naenkrat te suvereno preraste po višini, po dometu uma in pogleda. Samo začutje je še zmeraj enako. Plešeš. Ženska in hkrati otrok. Neprizanesljivo odmikanje ti narekuje prevratni ritem. Tvoji gibi so odločni in smeh iskren, da boli. Ljuske strahopetja luščiš med zavedanje somraka in trajanje v spominu drugih. Plešeš, osrediščena navzven. Z vedrino si ovila naša prijateljstva kot s toplim volnenim šalom. Prepucnemo se v nostalgijo, se tesneje objamemo. Sklenjen krog je trampolin razpršenega vesolja. Lastno pil na note zaupnih šepetanj. Pozabljaš. Nisi v tu in zdaj. V mladostne prigode drsiš. Iz odmevov so luknje jesenskega plašča. Domet pogleda je neznanka. Artritična kolena klecajo in hrbtenica se seseda sama vase, da si iz dneva v dan manjša. Zmeraj bolj ti. Zmeraj bliže sebi. Pozabljaš. Razposajena osuplost. Pergament vek se kot prosojna krila nočnega metulja spusti na oči. In desnica spet boža kuštrave glave. In kazalec spet drsi prek prodelih lic. In skozen se pretakajo vse vode sveta. Iz tvojih rok, iz njihovih rok, do tvojih, do njihovih, do njih otrok. Letiš, pa si komaj prišla. Pomežiknila sojenicami in enigmo pričakovanj napolnila z radostjo. Z drhtavico in solzami spimo. Lepljivo zgneteni v predmetni svet, kot da sta samo prihod in odhod, kot da ni umestnih stanj, da ni zbliževanja v obrednem prehajanju. Letiš. Neizprosno vezilja praznine. Na zatemnjeni krivulji odsotnosti, visoko nad posodami nerešljivih ugank. Hajaš. Čeprav te sebično hočemo nazaj, za še eno priložnost, še eno slovo. Brez tebe smo samo berači ustrajanja, naučeno verujoči v izničenje zavesti, z drobtinami tožbe na robu oči. Prebuja se v tebi, od zunaj na znotr, da bi lahko njej, ki gre, pustila oditi. Ker ve, da je povsod pomalen in si domišlja, da ne bo zapuščena. Ona, ki pleše, te opominja, da si le tu in zdaj. In ona, ki že pozablja, sklepa nevidni krog. Čez viseči most modrini letijo nebo. Thank you.
La terasa spoda, ljubljena pomanjšana, da odnesla bi jo tu. Bele hišice v predpasniku, tukaj ste male terase sredi ljubljene, ta hip lahko bi dosegla krim z roko. Sva šla na malo teraso, načino ljubljeno ta najina. Vsa ljubljena bi bila na nebo tični svača, bliže sonca in modrega neba. Pozabi pa, da premajhna sva dva in žalostna sobica je najina. Šla malo teraso, načino ljubljeno ta najina. Vsa ljubljena bi bila na nebo tični svača, bliže sonca in modrega neba. Pozabi pa, da premajhna za dva in žalostna sobica je najina. Pozabi pa, da premajhna za dva in žalostna sobica je najina. Tisti, ko zamudijo, za kazen prvi klopi sedijo. Bolj še bolj zamuja, tako da nekaj on gredi, jaz sem gledala. Ti je za dva, Milojka, kar pridi. Smo šli na napačni poti gor, ne? Do oni. Iz Vitanja. Dobro, obljubila sem še malce drugačnih pesmi, tako da od te zbirke k drugim. Pa bom začela z eno pesmijo, ki je nastala nekako z mislijo na mojega dragega prijatelja, ki ga je žal čas prehitel in ni uspel priti do te hiše, čeprav sva se za obisk dolgo časa dogovarjala, pa žal predolgo. Čas po tebi. Brezciljno potujem na vzhod. Pravil si, da je to naš jug. Jaz pa ne morem ugovarjati. Domačije, nevredne imena. Slemena streh se sesedajo vase in v pozabo. Med zlatim razkošjem, brez za vsakim drugim ovinkom, tabla s tremi križi. Diskreten znak za prostor na razgledni točki od griča do griča, od soseda k sosedu, od rodbine k rodbini. Da bi ustavila odtekanje nedelje, časa, ki se redči, ustavila parkovanje ograji, ki ločuje hitenje in umirjanje. Zglajen asfalt in zglajen kamen, zlate črke lastnih imen in trajanje v spominu drugih. Na črnem nagrobniku venijo lilije in poplesavajo drobni plameni. V večnost zapisujejo besede, ki si jih obračal po svoje, jih odeval z novimi pomeni, za nove čase in čas po tebi. Bitke, stajanke, kalende. Ko si mati, si za zmeraj. In ko te sreča bolečina tvojega otroka, se neprizanesljivo zažrevate, zazmeraj. Te včasih le gleda, drugi cvada in žge med pretenci. Preden prekine povezavo, ti očita, da ga ne poslušaš, da
da drezaš v eno in isto temo, ki je tema in je noče deliti, še najmanj s teboj. Ker noče, da sta dve bolečini blizu. Začarani krog ni več le fraza, je maraton vzroka in posledice na krožni poti, preigravanje solza in prekratkih objemov, štafeta šopkov bodeče niže. Ko si mati, si zazmeraj. A tvoje roke so prekratke, da bi otroka objele povsod, kjer se bori s pulvastim strahom, ki mu spodmika tla in odmika tekoče stopnice na nestanovitno nebo. In ko si mati, pišeš tudi na nebo. Soba, polna otroštva. Okenski okvirji brez šif. Skrbno sem jih pomivala, da bi se videlo na dvorišče, do sosedov, v daljni svet, da bi se širilo obzorje, videlo, kam teče voda, ko kane čez rob. Dan se preveša čez pol in veter vrtinči vse, kar mu pride na pot. Od tu, kjer čakam, do tam, kjer na podaljške working holiday prijavljaš začasni naslov. Vzlet muhave otožnosti. Ptič, ki se neutrudno uči leteti. Ko krošnja razpre naročje, se vanjo skloni lipovo nebo. Lahno zdrsi medvejevje, vse do drugega nadstropja, da ga desnica doseže in pogladi svilnate lase. V spominu so bolj plavi. 10 metrov niže otroci spet pihajo milne mehurčke, kot bi bil vse samo en čas. V naših željah je nekaj skupnega. Na južnem nebu se noč preveša čez pol. Sinhrono, da zemlja ne pade iz ravnovesja, da iz mavričnih kapljic ne spršijo sanje, da se vračaš. Naročje za posebne priložnosti. Ko se je razbesnela nevihta, smo se zavlekli po kotih. Smo se odplazili v domišljijo, v naročja za posebne priložnosti. Rada imam poletni dež in škrebljanje zmedene svetlobe med košenicami in zaplatami otroštva. Rada te imam na edini sliki, ki nas v odtenkih sivine drži skupaj, da se ne bi prehitro raztepli v svet. Zdiš se zaskrbljena, kot bi po žilah pretakala solze, ki jih ne bomo nikoli preplavali, kot bi ti iz prsi rasle krizanteme, da se ne bi preveč navezali, da bi zmogli odpluti, ko bo čas. Ne veš, kaj bo z nami. Plahi in drobni kot kamenčki na tihomorski obali sanj občudujemo močne in vztrajne, da bi še sami zdržali, obrušeni do živega jedra. V razpuščenih laseh ti gnezdijo ptice, z žvrgolečimi glasovi jih odganjamo. Odletijo, a ne za zmeraj. Znova in znova se vračajo, zmeraj glasnejše, zmeraj bolj črne, dokler te ne vzamejo s seboj. V naročje za posebne priložnosti. Ponovitve. Odpirava kovčke. Hkrati. Kot bi med nama ne bilo razdalj, merjenih brez merskih enot. Kot bi ne bilo umestnega časa, ki sva ga hotela vsak po svoje zarotirati, izničiti, stlačiti v molk. The Fool on the Hill. Kot refren. Kot zapis na tanko črtovje spomina. Koliko variacij na isto podlago. Ko si cepil trto,
nisi bil prepričan, da bodo jagode od sonca in korenin usrkale ravno pravo mero obojega. Nisi slutil, da bo teklo dolgo in boleče, prevečkrat naravnost v sredico. Da bo razmerje skoraj enako, kot pri kaki drugi rasti. Odpirava kovčke. Utrujena od not med oblaki. Od zanikan podobnosti. Z nešteto glasovi govoriva, ne da bi se sploh slišala. V očeh ti plavajo meglice. Primeš me za roko in zdrsiva čez obzorje. Ni otožnost, ni radost. Tam, za tistim hribom, bo sonce zašlo. Danes in jutri in spet. Ne rečeš. Mislim, da mislim tvoje misli. Pot k izviru. Pozabiš, da je nedeljsko jutro, ko se skozi kopreno sive mrene oziraš v sneženje češnjevih cvetov. Reljef zemljevida drhtečih rok tiho pripoveduje o razdaljah časa. Popušča jez pod talnice spomina in pod neizbežnim stičiščem minevanja v zamolke druga za drugo odtekajo besede. Vse manj in manj jih je, da je videti kot pot k izviru. Misli se cefrajo kot razmočen časopis in vase zasukane povedi votlo donijo zavojih labirintov brez logike, kot te nevede lovimo v zanke brezhibno zastavljenih vprašanj. Tvoj jezik je iz vijugavega niza zlogov, enoznačnih pomenov, medlih vokalov. Znova in znova jih ponavljaš. To si počel že kot otrok in bilo je mikavno in vsi so navdušeno vzklikali. Zdaj pa ti pripisujemo senilnost, da lahko vso svojo nečimrnost in tvojo okornost obesimo na njo. Pozabiš, da je nedeljsko jutro, da je maj in ne potrebuješ volnenih nogavic. Mi pa pozabljamo, da smo na isti poti. In o tebi razmišljamo, kot da te ni več, ker včasih ne strmiš in nič ne vprašaš. Z roba lastne ležernosti ne prepoznavamo razkošnih čipk dotikov in pogledov. Bilo je prvinsko, davno pred govorico, a vse smo stavili samo na besede. Za konec, da ne bomo končali v takih mračnih tonih, pa nekaj malo bolj tak, malo za hec, pa malo za res. Slovenski pesnik Andrej Hočevar je napisal: moški pri 30-ih vemo, kaj mislijo ženske pri 30-ih, čeprav si jih radovedno ogledujemo. Potem pa leta tečejo in ženske pri 50-ih. Vemo, kaj mislijo moški pri 50-ih. Vemo, da se ukvarjajo s hipotetičnimi merami naših ljubkih teles. Ob jutrih se mukoma odpovedujemo dišeči kavi. Prepričane, da so njen najboljši nadomestek zadnje variacije joge in dihanje po strogih pravilih za ohranjanje mladostnega videza. Ne, da bi sploh pomislile, da smo morda ta vlak vsaj že enkrat zamudile.
Ne slišimo sporočili z notranjosti, da krila, v katerih se stiskamo, pripadajo garderobi naših čera in da nas zapeljivo mežikanje res da dela malce smešne, toda nič manj tukajšnje. Ob večerih se potimo na pohodih, kot bi bilo prav od količine znoja odvisno, kje bodo naše zadnjice pri 60. Tlačimo se v zaštevilko ali dve zgrešene pajkice in vsakega, ki nas ošine s pogledom, razsvetlimo z razlago, da je za tistih nekaj odvečnih centimetrov na pasu krivo napenjanje, ki nas je kot huda ura doletelo prav danes. V ogledalih namesto svojih obrazov dolgo in natančno opazujemo svoje želje. Speljene preko robov kopalnic, vse do vrvežavih ulic, polnih poželjivosti. Čevlje z visokimi petami po nekem čudnem naključju obujemo za napačne priložnosti in pozornost pritegnemo prav z razlogi, ki si jih ne bomo nikoli priznali. Poudarjamo, da nas razmerja v nobenem od pomenov sploh ne zanimajo. In verjamemo in samo slučajno verjamemo opaskam, da smo najlepše v svoji zrelosti, kadar ji dodamo kak kanček modrosti in vse skupaj zavijemo z darilnim trakcem igrivosti. Ženske pri 50. Nočemo vedeti, kaj mislijo moški pri 30., 40., da jih le z varne razdalje občudujemo. Hvala. Sem, da nosiva isti prime. Tako, slišali smo poezijo Tanje, ki
ki nam je danes odprla svoje srce in to, kar je prebrala, je tudi v tej njegovi njeni zadnji zbirki Drobljenje razdalj. Vsekakor je to ena lepa zbirka, ki je tudi nedavno zagledala luč sveta. Si rekla, da knjig nisi imela še, oziroma en izvod? Oziroma, ja, knjiga je zunaj od oktobra, konca oktobra lani. Zdaj tržijo založnik, par izvodov je tule, to pa je to. Tako da, če kdo kasneje želi, lahko si kupi. To bo ta se s Tanjo pogovorila. Ampak vse eno, ne, mi smo slišali zdaj nekaj stvari iz tvojih pesmi. V njih smo razmišljali, kdo si ti. Prihajaš pa iz naših krajev, ne, čeprav si zdaj v Celju. Jaz zelo rada pridem na Skomarje. Večina vas ve, zakaj. Zato, ker so moje korenine prav tu. Tamle. Malo niže je rojstna hiša moje mame in zato sem nekako, bom rekla, neločljivo povezana s to vasjo, tako da ni čisto slučaj, da sem menda tretjič danes sedim za to mizo. Tam nekje okrog 30. ali 40. tega literarnega večera sem bila prvič tukaj. Tako da ja, še bom prišla, če mi bo uspelo še kaj napisati, pa če me boste povabili. Vsekakor, drugače pa živiš življenje tudi mame, imaš tri hčerke, ne, in tvoje življenje je mogoče, tako kot si pisala v svoji pesmi, mama za vedno, pravzaprav je to naloga, ki jo dobiš ob rojstvu otroka. Kakšen je tvoj pogled na to vezo? To je najlepši poklic, za katerega se nikoli dovolj ne naučiš. In ja, seveda, mama si zavedno, ne glede na to, kje. Oziroma, kam letijo ti ptiči, ko odletijo iz gnezda. So blizu ali daleč, na nek način so zmeraj s teboj, se je to. Nisem povedala nič novega, ampak ja, to je to. Lepo pa je vseeno, da jim daš, oziroma eni od hčera si dala za prebrati tvojo pesniško zbirko. Tisti, ki je bila pripravljena, ki je hotla. In si tudi upoštevala njeno mnenje, ne? Dosti krat seveda so zelo kritične in v bistvu najbolj kritični bralci, tako da ja, dosti krat upoštevam seveda. In prav fino je, ko se lahko začneš učiti od svojih otrok. Je neprecenljivo. Mogoče katera od njih ima tudi takšno pesniško žilico kot ti? Joj, tudi če, ne smem izdati. To je zelo... Včasih se zgodi, da nekako starši želijo, da bi tudi otroci delali kaj takega, kot počnejo sami, ampak potem njihova pota so drugačna. Sem pa prepričana, da bi jih podpirala v vsakem primeru, ne? Vsekako, se jih pri drugih neumnostih tudi, zakaj ne bi pri tem? In to je neumnost. Kakor se vzame. Kakor se vzame, ja. Profita vsekakor od tega ni, je pa zadovoljstvo oziroma neka druga pripadnost. Tudi tvoj poklic je nekaj posebnega, vezan na ljudi, vezan na zdravje duše. Ti je mogoče pisanje pesmi pomagala, da si bolje razumela ljudi, da si jim lažje pomaga? Pisanje poezije je vsekakor pot vase. Pot do tistih najbolj skritih kotičkov sebe, ko pravzaprav odkrivaš kar, ne vem, mogoče z nekim, bom rekla, navadnim razmišljanjem, niti ne bi odkril. Zgodi se, da pišem in potem čez par dni preberem ta zapis, pa se mi zdi, kot da je to pisal popolnoma nekdo drug, da to sploh ni produkt moje zavestne misli. Tako da, ja, lahko pritrdim temu, kar sprašuješ. Delo z ljudmi je pač
Na eni strani eden od poklicev, na drugi strani vsakodnevni izziv, na eni strani težko, na drugi strani z mnogo zadovoljstva, tako da prepleta enega in drugega. Ne moreš biti pri svojem poklicu nekdo čisto drug, kot si, ne vem, pri poeziji ali pa pri poklicu mame ali pa za štedilnikom. Vse skupaj je en splet, preplet vsega skupaj. Tanja, hvala za tvojo predstavitev. Vsekakor pa, tako kot vedno, na naših literarnih večerov dobijo besedo tudi naši gostje. Še enkrat lepo pozdravljeni. In verjamem, da kdo izmed vas želi Tanjo kaj vprašati, čestitati, mogoče ga kaj zanima. Tanja je pripravljena odgovoriti tako na kratko, da potem nadaljujemo z drugim delom večera. Izvolite, če kdo želi, mogoče kaj vprašati. Se bo kdo opogumil? Gospod Martin, mogoče vi kaj? Pol v neformalnem delu bo lažje, ne? Vidim, da imamo tudi kakšne nove goste pri nas, ki tudi pišejo poezijo, mogoče kdo želi kaj? V redu, potem pa se jaz zahvaljujem za ta del, vsekakor še bo priložnost v tem tretjem delu, ko se bomo malo tukaj usedli skupaj, podružili in tako naprej. Tako slišali smo pesmi Tanje Petelinek Hohler. Veselimo se naslednje tvoje pesniške zbirke, vsekakor pa ti želimo veliko uspeha tudi v osebnem življenju. In da bi vse, kar napišeš, postalo tisto, kar je tebi všeč. Da boš ti zadovoljna, ne samo ti uredniki, ki včasih tudi niso najbolj zadovoljni, ne? Oziroma... Z uredniki je kar križ, oziroma pravijo, da v Sloveniji več ljudi piše, kot bere poezijo, tako da temu primerno je potem na tržišču pesniških zbirk in toliko so oblegani založniki, tako da prid do... zbirke je res kar težko, no. Tako da, če bo še ktera, jo bom vesela, kolikor pa ne, pa mislim, da pisati ravno zaradi tega ne bom nekaj. Tako. Hvala lepa. No, tako, prihajamo v tem tretji del večera in, kot sem dejala, danes imamo z nami družino Kangler. Nežo smo že slišali, ampak fantje se pa pripravljajo, tako da jih kar vabim k meni. To je Jernej, Matej in Peter. En aplavz.
Hvala lepa, boste še prišli na vrsto, ne? Smo dogovorjeni. Povedali so mi tudi, da igrajo pri orkestru v Slovenskih Konjicah, je prav tako, in godbena pihala v Zrečah. En aplav še za to. Seveda pa... Tukaj zgodbo vsako leto špilamo tudi.
Za paramajske. Aha, tudi na Skomanju. Ja, z Reško vodimo. Ja. Z Reško vodimo. No, takih muzikantov pa brez staršev tudi ne bi bilo, tak da hvala lepa Atin mami. In da jih takole vozijo okrog in pripravljajo to, kar pač mora biti. Vse ostalo, kolikor vem, so vsi trije, zdaj še Neža. Ker sami zainteresirani, tako da ni nekih velikih težav s tem. Imate radi glasbo? Ja. Ja. Ni devate, ne? No, takole je, preden pa spet slišimo te fante, pa bi takole rekla, ne? Počasi se bližamo, ja, uri tisti, ampak vse eno. Poglejte, Jurij Vodovnik je hodil po teh krajih, pisal je pesmi in rad je pel, ne? Ampak pisal je o ljudeh, ki so tukaj živeli. In včasih je tudi napisal kaj smešnega. Še Tanja me je spomnila, da lahko tudi preberemo nekje spet nekaj novega, oziroma si našla neko zanimivo pesem, ne? Ja, bom bolj skazala. Boš bolj, zvredo. Ampak eno tako, malo hudomušno, sem pa jaz pripravila od njega danes za vas. In sicer o strupu. Verjetno ste že slišali, ne? Ampak vedno je dobrodošla. Od strupa, ta isti možje poslušajte, ki so frajo svoji ženi daste, da vse po njeni volji gre, potem pa možem vam gorje. Žena gre na gostijo, na kak fureš klobasijo, moža pa doma posti in mu ojstro naroči. Najprej hišo boš pomedel, potlej boš močnik spis krasnedel. Zgodaj pojd ko štrune past in var, da kdo ne pride krast. Iz hiše žena kmal odide, na misel pa ji še nekaj pride, da v kevdri je poln lonec medu in vrne se nazaj domu. Imam še nekaj za naročiti, noter v kevdri je pokriti eden polni lonec trupa, var, da ne poskusiš ga. Če le prst van namočiš, kakor jude se razpočiš, vse to moraš dopolniti, kar ukažem ti storiti. Mož je zvesto vse dopolnil, ko štrune je na pašo gonil, volk mu je bil enega vzel, mož pa stoče, kaj bi začel. Ko pride žena, kak bo huda, praskala me bo brez truda. Pred njojnom šivom bom preupil, ker sem iz lonca strup zaužil. Ko sem strup iz lonca snedel, potem se sem na postlo vlegel. Strah me trese in obup, ker sem snedel z lonca strup. Žena pride domov pijana, mož pa tam na postli jamra. Ojstro ga je vprašala, kak si kaj varval doma. Mož je strahoma povedal, da je volku štruna snedel. Žena vpije in regla, kot da bila obsedena. Mož pa prosi jo za gnado, imej še potrpljenja z mano. Saj bom že gli skoraj umrl, ko sem v lonca strup požrl. Žena pravi, mož presneti, kdo je rekel med požreti, zdaj ti bom zavila vrat. Mož pa skoči ven takrat. Zunaj se pod okno sede, žena v hiši svojo misel prede. Vlila mu je na glavo in štumbra umazano vodo. Mož pa pravi, to je sreča, da ni z tega groma toča. Da je tak dež mehak, to je sreča tavženkrat. Oh.
Ja, takole, brez našega predsednika pač ne gre, ne, gospod Martin, srčno vas vabim med nas, glavo sklonite, ja, tak je prav. Te hiši moraš biti ponižen, veste. Tako. Prosim vas za par besed, tako kot vedno, vi iz ozadja spremljate naše dogajanje, tako da novice iz prve roke. Pa moram pridno poslušati, ker mi je Majda da tako nalogo, da pol na koncu naj nekaj povem, da pa če sem tam povem, tak tem štibljcu, da bi zadremo, pa bi bilo bolj težko. Res sem vesel, da vas takle vidim po dolgem cajtu, meseca januarja, ki bi sicer lahko imeli literarni večer, ker je v Ljubuško zdaj, ne? Pa ker predvidevamo, da bo takrat zima, smo rekli, da ne. Da začnemo z februarja, ne? In pa smo tu. Polno, okoli 45, da vas našteli, to vse mi zabeležimo. Skratka, Tanjo, sem srečal leta 2003, v mesecu aprilu. Zdaj še bi dato ne rekla, bila je predstavitev knjige Zdenke Sarajni Dihanje večnosti, 2003, Koničanki. Takrat smo se malo prvič pogovarjala o poeziji. Prej sem jo že tudi poznal, ne? O poeziji smo pa takrat prvič nekaj rekla. Gledajte, moče si postavim vprašanje, kaj v bistvu je poezija, ne? Misel ni moja, mislim, da je celo Pavček rekel, da je to oranje po duši. Kar je nekaj spadaj, da pride ven, da zaživi neko življenje. Drugo, kar sem bi pa postavil vprašanje ob tej zbirki s tako lepim naslovom, Drobljenje razdalj, pa je to, jaz večkrat uporabim to prispodobo o človeku, da je človek popotnik. Na razpolaga mu je življenje, neka pot in na te poti pravzaprav išče svoj smisel. Različne poti ga vodijo na različne celine. A vendar obstaja ena pot, ki pa je najdaljša, ki presega celo meje vesolja. To pa je pot k sebi. Ta pot je najdaljša, najtežja in včasih tudi, recimo, tudi kruta, pa vendar ne bolj odrešujoča. Ko jaz v ogledalu pozorem sebe, pa se ne prepoznam, ki je gotovo nekaj narobe tukaj, ne. Glede, na te poti se mora ta srečati moj pravi jaz z tem mogoče navideznim jazom, ki pa jaz mislim, da sem. In to drobljenje razdalj tudi je na takšno priti k sebi, sem slišal v tej pesmi, je v bistvu nalogo poezije. Iskat sebe, v tem svetu in se najti. Enkrat je to pot treba narediti. Prej je človek naredi, tem bolj se za njega. So ljudje, ki non-stop nekaj iščejo, hodijo, vendar iščejo v bistvu ta svoj jaz. In ga nočejo. Nočejo si ga te poti. Vendar račun pride. Potrebno je enkrat biti k sebi, ne, in ta svoj jaz se sprijeti tako, kakor še sem. Če bodo to brali, ni lahko branje, verjetno jaz sem se tam zadaj trudil poslušal, pa verjetno treba večkrat prebrati, da bodo to zaslužili. Hvala ti, Tanja, za to drobljenje razdalj med nami. Potrebujemo, da smo si bliže, pa tudi sebe. Naše društvo oziroma naš sponzor, Komet,
svati komet, jaz sem bil v kometu takrat, ko še ni bil svati komet. Ko še bil samo komet. Poskrbi tudi za tak lep šopek. Kjer je to dobil? Ne, tak je lepo. Tak lep šopek se pa bliže pride. Tanja, bliže. To sem si tudi zelo k srcu. Imamo eno citrarko, ki je danes lepo igrala. Gleda si, ne? Hvala si. Kaj je pa? Julija. Julija. Imamo Majdo, ki je pridna. Ja, dva meseca je zdaj delal. Zdaj pa, da ne bodo rekli, da za muzikante nič nimamo. Tudi za njih imamo delati. Zdaj pa firma dala. Urodje, da pa kaj delati. Se ne ve, kaj je noj zvečer. Na pamet govorim, na pamet. Upam, da je kaj takih. To je kaj kot tega. Glavnem svaki komet je družini, prijazno podjetje. In tudi mi skrbimo pač za tako promocijo in za... Vsako leto imamo tudi srečanje družin na Rogli, zato imamo tudi take stvari, kar pripadajo otrokom, tako da darila so za vse naše, ki so se potrudili priti sem. Vsekakor pa... Ker tule. Hvala ti. Julijo. Imamo še več. Za Julijo. Imamo še več. Za Nežo. Tako je. Tudi ti dobiš, veš? Sem nekaj pa enkrat spogrešam. Pa Magda se nič ni ugrasla. Kaj je tukaj? Ja, mislim, da je. Magda. Magda, ja. Aha, gospa Magda. Zdaj, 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 zdaj. Prej smo pa čakali na besedo. Mislim, da še je čas, gospa Magda. Še je čas. No, te pa zdaj jaz kar. Jaz sem bila zelo vesela, da me nisi izvala, ker malo težko govorim, sem prehlajena. Lepo pozdravljeni, vas bom pozdravila v imenu Krajevne skupnosti Skomarje danes, pa tudi v imenu Turističnega društva. Tako sem razmišljala, da o tej poeziji namreč ne bi najbolj rada govorila, ker se mi zdi, da je tako globoka in tako je že gospod Martin rekel, da to treba večkrat poslušati, večkrat prebrati in za enega takega poprečnega poznavalca poezije kot sem jaz, mislim, da je res zelo težka. Vsekakor pa vse čestitke, pohvale, zahvale za ta današnji večer. Vesela sem, da se je ta današnji večer prvi v letošnjem letu začel tako bogato, tudi na umetniški ravni, citre, pevka, vsekakor zelo, zelo na nivoju in letos imamo spet eno posebno leto. Ja, hotla sem omeniti, da se je začel tako bogato, lansko leto se je končal bogato, ko je imel prekrasen literarni večer dr. Marjan Brginski danes tudi med nami, da ga ne bi pozabili omeniti, ker je bilo res zelo na nivoju in nekaj takega, kar še tu nismo doživeli. Tole danes je pa tudi veliko bogatstvo in kot sem hotla povedati, imamo leto spet eno posebno leto, kajti obeležujemo 160 let smrti Jurija Vodovnika in zelo sem vesela, da se je pač začelo na tak način, kot se je in računam s tem, da bo še veliko takih lepih dogodkov. Kaj vse, bomo pa kdaj kasneje še povedali. Vsekakor hvala lepa še enkrat, pohvale, čestitke in lep večer. Hvala. Mogoče ste dr. Brginc, kakšno besedo? Jaz bi se zdržal, jaz sem prišel poslušati, ker me zanima poezija
malo z drugačnimi očmi. Jaz tudi Tanjo že zelo dolgo poznam, ne? Tako da sem ponosen in vesel, da sem te lahko poslušal danes. Hvala lepa. Takole, dragi moji, drobljenje razdalj je z nami končano. Ampak ostali bomo na tej točki. Jaz bi rekla drugače, dajmo jih razdrobiti že še na drug način. Na drug način, družaben način. Tako. Tako. Tale zima nam je malce zagodla in ravno zaradi tega sem jaz in tudi Tanja in vsi nastopajoči zelo veseli in hvaležni, da ste prišli v to skomarsko hišo. Priti je lahko, oditi je včasih malce težje. Naj bo lep spomin na ta večer. In seveda na vse naše mlade glasbenike, ki so vam danes gotovo pustili en lep pečat. Naj bo vaše življenje v letu 2018 lepo, toplo, prežeto z pesmijo in seveda tudi s kakšno dobro knjigo. In Juri bi rekel, kar lepo se imejte, pa se vidimo spet na Skomarju. Hvala lepa.